Ti domujejo v prostorih Barogovega zavoda v Šmihelu. Tokrat pa so se umaknili v krošnje dreves, kjer so se poveselili o petju peščice članov mešanega pevskega zbora Krka in igranju glasbil ter navihanosti Krkine maskote Mucka Pika. O, si srečen dan z danjo, udari dan. O, si srečen dan z danjo, udari dan. Pa si srečen in pa srečo rad bi še delil z nekom. Pa si srečen dan z danjo, udari dan. Krkaši so med tednom humanosti že tretjič obiskali CUDV Draga. Prav veseli smo, ker uživajo v glasbi in pesmi, zato prilagodimo program tako, da pripravimo otroške pesmice, ki so ritmične, njim bolj blizu in zabavne. Obiska Krkinih prostovoljcev so izjemno veseli, je poudarila vodja dnevnega centra v Šmihelu. Ker prinesejo s sabo en velik koš dobre volje, ki jih poslušamo oziroma ki jih gledamo, v bistvu dobimo mi od njih nekaj, ravno tako, kot otroci od njih. Med prostovoljci je bila tudi sestra enega od varovancev. Sem se zelo veselila, tako jaz kot naš Jernej, da pridem in da vidim še ostale njegove sošolce, prijatelje. Tako da smo izkoristili prijetno, s koristnim, bom rekla. Krkin teden humanosti in prostovoljstva bodo jutri sklenili na sedežu podjetja v Ločni z obiskom približno 2000 udeležencev Univerze za tretje življenjsko obdobje.